na peroni na železniški postaji. Mrzlo je, vlak zamuja, štufe imam čist mokre. Jaz sploh ne vem, kako sem prišla sem, še manj pa, kam ne grem naprej. Potujem po Evropi že več kot en mesec. Šla sem takoj po konci tretjega letnika gimnazije. Nekaj novega, da bi se najdla. Najprej sem šla v Budimpešto, pol Bratislavo, Dunaj in zdaj sem v Pragi. Celo leto sem šparala denar. Delala sem v enmi bar v Postojni med vikendi. Sam veste, mama in ata sta mi rekla, da naj ne grem sama po Evropi, da je preveč nevarno in da mi bo dolg caj. Naj grem naj s kakšnimi prijateljcami. In jaz, prav pametna, sem rekla, da bom šla sama, da bom že koga spoznala. Ampak koga spoznat? Veste vi, koliko je to težko. Mislim, no, sej sem jih spoznala, ko sem vprašala za navodila za pot, ali pa ko me je kdo vprašal, odkje sem. In ko sem rekla Slovenija, so se lepo nasmejali in tekli dalje. Kaj bodo s to informacijo, od česa se bom pogovarjali? Oh, Slovenija, nice country, never been, but it's on my wish list. Ja, seveda. Oh, nice, Ljubljana, oh, nice, Postojna, Cave. Moja osebno najljubša, you meant Slovakija, right? Šla sem vse možne muzeje in vse možne galerije. Sedim v bari in upam, da doživim, ne vem, razodetje, da končno ugotovim, kdo sem. Pa ne me narobe zastopiti, vse je tako lepo. Vse je tukaj, kar sem si želela in še več. Čeprav, želela sem si več. Zdaj, ko sem potovala, to bi mogel biti preboj, ampak je vse sam še slabši. Pogrešam dom. Pogrešam Postojno. Pogrešam mamo, pogrešam ata. Hočem slišati, kako se smeje sta. Še bolj, kako se krega sta. Pogrešam sestro. Čeprav ne moram domov, ne še. Pokličem domov, da vejo, da sem v redu in da znam poskrbeti zase. Nočem, da so razočarani nad mano. Nočem, da mi na konci rečejo, smo ti rekli, da ostani doma. Res ne moram domov, ne še. Tu bi bil tak, mama, propad. Doma pa ja. Nazaj, v resničen svet. Kam boš šla na faks, kaj boš delala v življenji, kaj so tvoje karierne želje? Na vsa ta vprašanja jaz sploh nimam odgovora. Čakaj, ma zakaj vam jaz to povem? Jo, počutam se majhno, počutam se tako smešno.
Hajde! Hajde se klas! Šta si dva brza heca, stara si ratala. Nije drala, kusina, nam izigramo jeste. Danas si se po prvo neki urihtala. Oj! Manca, pedi malo sam. Oh, ja Nikica, kje je naša izgubljena kći? Sam prša domov. Ja ski si se pa ti uzela. Sprage! Kaj narobe? Kaj se je zgodilo? Ne, čekaj, mama. A tak, kaj jo vidiš, da ni čisto okej? Okay? Meni si gleda uredi. Si bolna? Ne, mama. Si se kaj udarila? Kaj s tamo? Kako si pa upostojno pršla? Prevozi pika u rogo. Ja, kaj pa nisi mene poklicala, se bi te počeli skar na železnico. Ti nisi tjela te živ. Po 3 uri izjutri da te na shod na brč pridem iz skar, pa ni teško. Kaj domov prišla? Nek je narobe, jaz ne vem, daj pridi domov. Ja popi kavico ob sešnji, posle pa prmaj že enkrat. Ja, pa ko siru sem naredila. Ja, čau. Mama, daj nekaj te žita. No, zagledaš prav... Kaj, drugačna? Čist tista ko prej. Sem upala, da bo kaj drugačna. Sej te ni bilo sam par dni, kaj te žiš? Skor 2 meseca, ampak hvala, da so pazil potem. Ja, kaj je sve, mogoče si bila na kakni žuri. No, manca prihaja. Ampak, izgledaš pa prav... Kaj? Ma, ista. Hvala, mama. Ja, kaj sem pa zdaj narobe rekla? Nač. Veš kaj, če misliš bi tako, greš lahko nazaj. Dej, povej rajši, kako je bilo, kakšne slikce. Ma, v bistvu je bilo prav fajn, pa bom bolj pokazala slikce, ko pojemo. Zdi se pa počasi pripravljati na 4. letnik, ne? Ja. Si že kaj razmišljala o faksu? Ne, mama, lihkar sem pojšla skozi brata. Nekaj me sprašava taka vprašanja, ker ti dobro veš, da na nje nimam odgovora. Lej, vse lepo in prav, da si človek vzame caj zase. Da grem po svet, jaz to vse podpiram. A bi si človek mislil, da si že kaj pomislila, kaj naprej, kam na faks, mislim, jaz sem pri tvojih letih že točno vedela kaj in kako. Ma dobro, vse je dovolj stara, vse sama ve najboljše, kako in kaj. Ja, eden ji more povedat, no. Živja! Jelej! Joj, kako sem vesela, da te vidim! Kaj pa ti že doma? Kaj narobe? A je bila mama tukaj tečna 2 meseca? Uf, nimaš pojma. Ja, iha, zmir jaz tečne kompliciram, ne? A lahko v miru pojemo in prihramo muke za 15 minut, prosim? Manca, ma kake muke, ti si tak v svojimi sveti. Si se že učila matematiko, si veš, da ima profesor že takoj na začetki leta ponovljalni te slansko-letne snovine. Bog, mama, nehi. A boš dala že mir? Sorry, no punce, skrbi me, gremo malo bolj zagrab za šolo. Dej, gremo se kaj lepšega pogovarjati, lihkar je prišla domov. Še ne. Je lepo vreme danes zunim. Lik za kosit travo. O, veš kaj, Nika? Manca je pa enega dečka spoznala. Kaj? In ti meni to nič ne poveš? A če sva sam prijatelja? Ja, itak. Zdaj pa po 3 dni ni doma. Prideš, poješ, še prespiš bolj tako, ne? Pa skustiš čita skup. Kdo pa je ta mačo? Ne vem. Ej, jaz že štrudel pripravljam, da bom imel koga na obisni. Kaj? Nobenih fantu ne bo pri meni doma. Ko boste pa same živele, pripeljte domov, kogar čte. Joj, da ne bi bil res, dej. Časi si v brzah je cati, če str si ratu. Da moram 3 babe prenašati v tej hiši, ma mene bo kap. Nič hudga ti ni. Sem mislil, da bom imel sam eno hčerko, a potem sva šla z mami na dopust. O, fuj! Ja, kaj, sem mislil reči, da sem mislil, da bom imel vsaj enega sina. Ma ja, same babe. Okej, okay, jaz vajne ljubezenske zgodbe ne bom poslušena, sem utrujena, pa sploh ne sem lačna. Jaz sploh nisem lačna, itak sem obsesna, pa šlo to uspaj, da pa. Pa dobro, pa
Kaj je z vama dvema? Kosilu sem naredila, mene bo ta vajna puberteta kar ubila. Jaz bi sam rada vedela, kdo sem in kaj si želim. Ja, in nič te ne silimo, sam daj malo pogled prakse, pa se že odloči enkrat. Ej, drugače na zadnje, ko sem delala te karierne teste, so mi rekli, da bi bilo perfektno za gojenje krapov. Če ne pa Nika, če sem jaz kaj siguren, je tudi, da si ti naraven talent za nakladanje. Ja, in namesto ta svoj talent zapravljaš v prostem času, ne? Lahko kaj pomiješ, pomiješ, pozdraviš, ne? Mislim, jaz še cel dan nekaj delam. Pa je to res neverjetno. Glej, Nika, ne ti bo. Rade imam, pametna si, na koncu boš vse preodločila, boš videla. Sam ne smeš se sekirati. Sekirati se ne smem, bež ga no not, manca, spet si mi rešila problem. Nika! Punce, jaz res ne vem, kaj se toliko sekirate. Ko smo bili fantje vaših let, ma nas so zanimale sam tri stvari. Babe, band in bar. Uf, s cvetkotom sva tela bar opr, ideje je bilo, planov tudi. Denarja na drugi strani, denarja ne je bilo, pa ne je šlo. Ma dobro, tisto so bili drugi cajti, tisto je bila še dobra stara Jugoslavija. Oh my god, bar! Bar za mlade! Jaz bi lahko svoj bar odprla, bi bilo kul film! Notri bi peli, plesali, igrali, to bi bilo ful dobro! Dej, pros, najprej šolo naredi, posle pa s čem drugim uvadi, no. Dej, mi daš sol, prosim. Dej, Jožema, a si res mogu tu reči? Pa če vidiš, da se vse prime tak mučo, ne moraš takih gluposti govoriti, no. Ti boš vedla. Sam upac je treba. Jaz bom imela svoj bar, notri bo petje, ples, muska in igra. Sve vam rada, ma to ni realno, kaj pa kaj druzga? Ej, ti pot sam tiho, ko si ga zmer tak talent za risanje. Sve si tudi ti sicer vrstnikar, ti pa Picasso, ma zdaj že vsak drek umetnost. Jaz mislim, da bi bila kar dobra v organizaciji pa v postrežbi. Ma dej, neki sanja. En tak modern bar, no, mama. Pa dej, zbodi se. Kaj pa, če si jaz tega res želim? Ma, denarja nej. Jaz imam tega za dosti, grem, ko si pravo.
poletnimi počitnicami in nabrali polno zagona in energije za četrti letnik. Upam pa tudi, da ste že kaj pogledali za maturo. Saj veste, vpisi so pred vrati. Ja, ja. Povej. Jaz sem slišala, da ne bodo celo poletje v Pragi, sestra pa da je pri nekem fantu. Ja, na boči sta blasko. Ja, in? Nika si bila v Pragi. Ja. In kako je bilo? Ma, prav fajn, ljudje so bili ful prijazni. O, lepo, lepo. Vidim, da tebe zelo zanimajo jeziki in potovanja. Si mogoče razmišljala o kakšni fakulteti za turizem? Mogoče filozofski fakulteti? Se bo naredila maturo. Rebeka! Dovolj! Vsi jo boste naredili, tudi ti! Jaz drugač verjetno ne bom šla na faks, vsaj leto še ne. Kako to misliš, ne boš šla na faks, dajno, daj, Nika? Časa imaš še dovolj, vpisi so pred vrati, vsekakor pa boš šla na fakulteto. Jaz bi nekaj povedala, če lahko? Izvoli. Kaj si tečna? Odpiram svoj bar, od mladih za mlade. Kar rabim pomoč, prav posvet, vas prosim, če mi pride kakšen pomagat. Pa se mora ta ženska skozi nekaj izpostavljati. Pa dobro, kaj z vama? Kdo je pa tebe kaj vprašal? Rajš so prigi zase, a prav? Noben te ni nič vprašal, obrni se naprej. Pač, me bi bilo bruke, to pred celim razredem govorit, da bom svoj bar zaštartala. Pač, a si ti kaj postavljala? Tišina! Dovolj! Kakšno obnašanje, da vas ni sram! Niti besede več ne slišim! Zdaj pa nikaj ti poslušaj. A se ti ne zdi, da bi svoj čas raje izkoristila za učenje, kot pa ustanavljanje nekega bara? Lejte, z vsem spoštovanjem, mene učenje ne zanima, ma prav nič. Važno, da je matura dva in da gre kaj skozi. Bar se mi zdi pa dejansko dobra ideja. A se ti sploh poslušaš, kaj govoriš? Kakšne neumnosti ti grejo po glavi? Se opravičujem, tu ne so prav nobene neumnosti. A da niso? Veš kaj, se boš ustavila po pouku pri meni, pa se bomo pogovorile o teh neumnostih. Ojoj. Ne, ne smete, ni še zvonilo. Zvonilo je. Viden je. Kaj pa misliš, da greš? Stol pristavi k mizi. Prosim? Stol pristavi k mizi. Super. Si kaj rekla? Ne, seveda ne. Se mi je zdelo. Nika, povej, kako se počutiš? V redu, zakaj? Ker se mi ne zdiš v redu in te bom kar naravnost vprašala. A si ti slučajno danes kadila marihuano? Kakršnekoli nedovoljene substance? Prosim, ne obtožujte me teh stvari, ker jaz ne kadim. Meni se mi zdi tako. Poglej, danes v razredu malo prej, kako se obnašaš, tvoji sošolci te gledajo. Te spremljajo vsak tvoj korak. Bog pomagi. Kako se pa? Bog pomagi. Jaz sem sama rekla, da bi zaštartala svoj bar. Gremo pustiti ta bar zdaj na strani. Povej mi, kam se boš upisala na fakulteto. Ne vem. Kako ne veš? Kaj pa? Kakšna kemija, biologija, matematika, fizika mogoče? Nič od tega. Jaz sem bolj družboslovni tip človeka. Saj zdi se mi, no. Potem pa pravo. Kaj pa? Kaj pa kakšna fakulteta za družbene vede? Tam pa je lahko padeš prav samo po stopnicah. Ni sam, veste? Moje ocene so kot nogometna tekma. 3-2-1, čist nič ne znam. Pa, a vi veste, da sem jaz trda v kamen? Takole se pa ti ne boš pogovarjala z mano. Fakulteta za družbene vede. No, poglej, poglej. No, da slišim. Kaj boš pa delala na fakulteti za družbene vede? No, da slišim. Ne vem, jaz bi kaj z umetnostjo, s plesom igro. Nika, tebi stvari niso jasne. Me se pogovarjamo o pravih poklicih. Umetniki so propadajoča delovna sila. Povej, kje bo zaslužila denar za otroke, za družino, za karjero, hišo? Jaz si tega ne želim in pri mojih letih tega ne rabim. Seveda, da si me želiš, če imaš streho nad glavo in... Čujem izrazi, vsega pokno rd! Vsega pokno rd se bo dala v časopis, da iščem moža, ki mora biti bogat pa delavan, ker jaz sem itak nesposobna.
Veš kaj, s tvojim obnašanjem se bova pogovorili z ravnateljem. Super. Super. Tudi tvoje starše bom poklicala, pa bomo videli, kaj boš potem rekla. Prekrasno. En prelep dan, gospa profesorica. Tudi vam, gospodična. O, ne, ne, počakaj samo še sekundo. Preden, oziroma kar zdajle, ko boš čakala na hodniku, premisli o tem, kakšna si. In premisli o svoji prihodnosti, predvsem. Bodite v cvetju. Na svidenje. Šmrka! Čujem za svojo ženo, je malce pod stresom. Ste jo poklicali iz službe in je mislila, da je kaj hujšega, kot pozabljen geotrikotnik. In Nika je dobrosrčna oseba, kake droge, po navadi in ne bi prišle v poštev. Hvala za opravičilo. Opravičilo sprejeto. To se vsekakor strinjam z vami. Nika je sonce razreda. Veste, je pa bila danes pri pouku z mano kar konfliktna. Pravi, ja. Pravi, da bi rada ustanovila bar. In ni še konec. Slišala sem jo na hodniku reči, da citiram, samo da prođe in ne ve, kaj so njene karierne želje. Ma veste kaj, ma bomo pa imeli bar, pa ne i otroci sanjajo. Mislim, še prehitro bodo odrasli in se sekirali, da je čist vsega. Pač. Niso vsi za UNK lup, ne? Dolžnost nas profesorjev je, da poskrbimo, da bodo imeli otroci službe. Ja, in jaz upam, da bodo imeli vsi perfektne službe, kjer bodo delali točno tisto, kar si želijo, s perfektnimi plačami in perfektnimi šefi, kukor smo jih dobili mi, ne? Tako se dogovorimo. Dokler ima Nika solidne ocene, dokler dela in z njo ni večjih težav, me ne klične več. Mislim, tu je že preveč za moje srce, jo že greva. Ja. Nika, daj samo oblasti malo, prosim, no. Prosti, no. Ja, na svidenje potem. O, nekaj sem že pozabila. Veste, vaša manca je pa zamudila v torek k pouku zaradi likovnega kroška. Joj, groza. Mislim, pač rada riše, očitno smo družina samih čudakov.
Nikam nisemo pogovorili doma. Na svidenje. Na svidenje. Na svidenje. Nika! Oj, Nika! O, Špelo. Kako si? Ma, bolj slabo. Kaj bilo? Sploh še nisem začela, imam že take probleme, dej. A govoriš o tistem, kar si omenila med poukom? Za bat? Zakaj nisem mogla biti tiho? Zakaj ne moram biti vsaj enkrat tiho? Zakaj si ne moram želeti bolj preprostih stvari? Fanta, službo, ki je normalna. Prodajalka, farmacevtka, kemik, mama gad frizerka. Veš, meni je všeč, da si drugačna od ostalih. Pa to ni zmer fajn biti čuden. Vem, da ni. Kadar si ti taka, si ti proti celemu svetu, ampak vej. Ljudje so šupki in ti pač se moraš furat svoje dalje. Ne, jaz, veš, hvala, ampak jaz nimam več volje in ne vidim več smisla. Nika, sam slab dan imaš, no. Vse pa boljš časoma. Ime mi je Špela in sem dijakinja 4. letnika gimnazije. In mene zelo zanima, zakaj se ljudje ne znamo brigati sami zase. Ukvarjamo se en z drugim in se znamo sam kritizirati. Ne znamo se več sprejeti med sabo, ne znamo se več poslušati. Ampak tako, kaj je narobe, če človek sanja in hoče to uresničiti? Kaj je narobe s tem? Zakaj si ne pomagamo? Najverjetneje zato, ker se niti ne poznamo. Zapravljamo čas z obrekovanjem, namesto da bi se vprašali, kako smo? Kaj si želimo? Kaj radi počnemo? Jaz, na primer, zelo rada pišem pesmi. Zato sem vam tudi eno spisala. Ali je bolje izraziti svoje mnenje ali biti tiho? Ali je kaj narobe, če izrazim svoje mnenje? Ali je kaj narobe, če je moja ideja drugačna? Ali je kaj narobe, če sem jaz drugačna? Ali je kaj narobe, če nisem normalna? Zakaj bi pa rabila biti normalna? Ker me drugi ne zmorejo sprejeti tako, kot sem? Ali zaradi tega rabim biti tiho? Ali sem v tej situaciji nora jaz ali ti? Zakaj ne bi smela slediti svojim sanjam? Ali so to morda preveč nore sanje? Sem morda jaz nora? Ali so morda drugi okoli mene nori? Ali je kdo sploh normalen tukaj? Ja? Ne? Jaz? Oni? Noben? Ne bom bila tiho. Mar ne smem izraziti svojega mnenja? Mar ne smem imeti svojih norih idej? Mar ne smem živeti tako, kakor jaz želim? Svobodno? This world is done with me. Hello.
učeni? Ne. A veste, za kakršen koli obisk na naši občini, boste morali najprej poklicati in se naročiti na termin. Občina, prosim. Bo zdaj v redi? Punca, ne se hecaj z mano. Ogromno časa mi vzame, da pregledam seznam naročenih. In vam dam termin. Ampak imate srečo. Župan je prost, čez natanko 10 minut. O, ok, super. Bom kar tle počakala. Ne pred vrati. Prosim, počakajte v čakalnici, no? Ki točno pa je tu? Ja, tukaj. Na napravi zraven vas prosim, vzemite številko. In ko bom poklicala vašo številko, boste lahko šla k županu. Pa ne prehitevajte vrste. Imam gužvo že cel dan. Ja, človek nema krvstvo. Odlična Nitka, vas pa že lep cajt ne sem videl v Postojni. Ja, zdaj sem malo potovala, me ni bilo doma, sem bila v Pragi. A, Praga, mesto ljubezni. Mesto ljubezni je Pariz. Dobro, Francija, Italija, nizma ambre, eno in isto. Sam sem malo poligota, veste. Kakakoli, hvala, ker ste me vzeli v tako kratkimi cajti. Seveda, naše delo opravljamo kar se da hitro in učinkovito. Kaj pa vas je pripeljalo na občino? Prišla sem z eno prošnjo, v bistvu je bolj ideja, no. Pa ga čujemo. Želimo ustanoviti svoj bar. Od mladih za mlade. Noto bi peli, pleseli, recitirali svoja dela, igrali. Odlična ideja, ne, Katja? Super. Vsako vdejstvo mladima, mladih močno podpiram. Spremljamo vas lahko na Facebooki, Instagrami. Tu še ni vse. Jaz bi rabila prostor. Postojna je velik prostor, placa je kakor češ. Ja, ampak prostor kot lokal, da lahko jaz sploh začnem s svojim barom. A pri nas doma ne je dovolj prostora? A da bi na občini naredili bar? Odlična ideja, ne, Katja? Odlična Nika, prosim vam, stopite za minutko ven. Pa kaj si zmešan? Ja, kaj pa? Ne moreš vsaki neumnosti reči ja. Denarja in prostorov ne moremo kar tako dajati. Ja, da bi na občini naredili bar. To ni javna, to ni lokal, ampak je javna ustanova. Pomislite, kako bi bila moderna občina, če bi imeli še mlade na naši strani. Sigurno podaljšanje mandata. Kaj ti resno ena celica v glavi ne dela več? Katja, mladi so naša prihodnost. Ja, pa kam jih boš pa dal? Ja, tle na občino. Ma ti nisi resen. Daj no, Katja, če zmagamo na svom mladim prijaznega mesta, ti eno večerjo plačam. Ne, imam dovolj. Milijon dogodkov, prireditev in festivalov. Ne grem se več. Katja, no, pa mogoče se lahko še pomenimo v kakem dodatku k plači. Potem pa se lahko pogovarjava. Tako. Ja, jaz. Se bomo še zmenili, ja. Gospodična Nika, stopite za minuto nazaj. Gospodična Nika, z veseljem povem, da bomo vašo zahtevo odobrili. Kaj? Najlepša hvala. Ja, in našli smo primeren, rekel bi celo perfekten prostor za vaš bar. Kje ste ga pa najdli? Ste pripravljeni? Ste? Ja? Ste? Sigurni? 100%. Tulele! Tulele! Ja, tlelele! Ti točno pa je ta tlelele?
Ja, tle na občini. Sej se kaj veste, ne? Se vem, da se tako usiče niko jaz malo. Zdržte se, no. Bomo sodelovali kot ena velika, srečna družina. Super. Gospodična Nika, glejte, samo en podpis bi rabila, glejte. Tukaj se podpišite. Joj, komaj čakam. Pridem v službo in me že čaka ena kavica pa rožiček. Kako se bo pa vaš bar klical? Če bo vse po sreči... Če bo vse po sreči! Odlično je me za bar! Joj, a veste, ura je že tri. Vratar zapira vrata. Nika, vsi smo na vezi. Gledajte, tukaj so ključi. Lahko greste pogledat. Samo skozi stranski hod in levo. Če boste pa kaj rabila, pa veste, kje nas najdete. Saj smo v isti stavbi. Pa nasvidenje. Ja, si mi z jezika vzela besede, Katja. Pa... Eko, še ena kapa za promocijo. Pa... Ja. Še neki. Ena človeška ribica. Pa... Zdaj jo, da bi si avto črno vrni, pa bom ga pripeljal kje na pregled. Pa še jaj, domača jajčka bom prinesel. Super. Lep dan. Doviđenja, arrivederci. Glej. O, fuj. Nej, no.
In to imamo v baru na občini. Veš, kakšen privilegij je, da smo v tej občinski kleti. Bomo lepo sodelovali, kot ena velika, srečna družina. Vidiš? Ne. Jaz bom šla ključe vrn, ne imamo kaj delati. A dej, kaj s tabo? Mamo pospravlje, pomile in bo v redu. Bolj, ker razmišljam, bolj mi je všeč ta ideja. Bar na občini. Veš, kaj pa nujno ramo? Kelnerco. Ker jaz ni šans, da sem kelnerca. Ja, bove že mi ga tu zrihtale, dej. Ma, dej, še dveh kapučinov si ne bom mogla zapomniti. Lepo bom dala list papira na vrata, da iščemo sodelovko, okej? Okay? Dobro. Ajde. Halo? Kaj, kje ste? Dej, se nismo videli 100 let. Janko, ma danes rojstni dan. A ja, pa smo res 18-ga, skoraj sem pozabil. Kje ste vi zdaj, v tandemi? Dobro, da bom prišla v tandem. Shod v slavni, danes. Kdo špila? Ja, sam njih ne moramo zamrditi, veš. Dobro, Ala. Prej zdaj v tandem, pa se pol menimo naprej. Dobro, čau, čau. Nika. Jaz rečem zdaj v tandem, ko ima Janko rojstni dan in umora mož. Ma kakšen tandem? Se vidimo pol, ti bom pol pomagala. Prav? Ma, Nika, če greš ven skozi ta vrata, te ubijam. Nika! Nika, pridi nazaj. Kako je to tipično za njo? Ona se nekaj spomni, drugi pa ne delamo. Pa sem zmeri jaz sama. Zmeri. Hello. A mi pomagi najti tvojo sestro in jo zala se izbliči sem, ali se nimamo manj. Prav kaj za pogovarjati. Bar še mi je prav. Jaz ne vem, kaj imate vi dve in mene tu niti ne briga. Jaz rabim nekaj drugega. Aha. Torej? Ja? Rada bi. Ja, rada bi kaj. Vršla sem. Vršla si kaj? Ker bi rada delala prvama. A dobro, kaj ti ni jasno? Kaj bi rada delala? Ja, kaj bi delala? Kelarla bi, kaj si mutala. Ej, smo se skregale sestro in tu ni tvoja stvar. To misliš. Ja, veš, jaz to ne vem. Moram Niko vprašati. Pa dobro, zakaj jo moraš vprašati, a ti nimaš svoje glave za razmišljati? Ne vem, kaj je, vem. Jaz se tebi ne zdim dovolj dobra, pa ti rabaš sestro vprašat. Sploh ni to, sam... Sam kaj? Lej, ti rabaš kelnerco in jaz rabim denar in sam zaposli me. Lahko naredimo en hiter razgovor, če si že tako strajna. Moj, da bi strajnost, ta bar ne prišla pa da mi plače. Kaj pravaš? Da lahko začneš. Povej mi, a si že stregla kaj? Ne, nisem neumna. Torej, nisi še stregla? Stregla! Ja itak da sem stregla, kdo še ni stregl? Malo, Morgan. Hitro se učim, okej? Dobro. Kakšne vrste kave poznaš? Kava. Poznam kavo. Kavo iz kafetere in kavo iz džezve. Bog se te usmili. Dobar, imamo espresso, latte, macchiato, americano. Bi šlo to? Ne, te sladoledo ne poznam. Dobro, pa kaj je? Pa kaj ga čem vprašat? Joj, manca, nič me ne rabaš vprašat, ker že vse veš. Itak pa, se nimaš kandidatk? Ja jih imam. A ja? Koliko? Velik. Na čelu ti piše ovo je sranje in meni na majci piše laži komu drugmu. Ok, dejmo reči, da te bomo zdjela, prav? Ja, se mi je tudi zdelo. Ja, lahko ti je živ kar zjutri. Ja, dobro, ma ne pred 11. Čau, čau. Ja. Kje si peko? Kurir sem, kurir. Čau. Evo me. Sam povej mi, mora kakšnega rešilca klicati, da pa umo bolico. Sam da ve, ko bo si dan spravil. Kaj sta umo bolico, kakšnega rešilca? En trik sem hotla narediti sam in ni lih uspelo. Vidim. Ki se lahko prijavim za kelnerco? Kaj? Kaj na vratah ti piše kelnerca?
A ja to je to! Zdaj ti je kapeljno. Na kar naprej. Povej. Jaz tako predlagam, da sploh ne delamo tega razgovora, ker moja aura je danes ma tako dobra. Brez veze. Na hitrco, povejte mi, znate vse vikavico narediti. Pa itak da znam! Obvladam jaz to! Jaz sem bila kelnerca od leta 2015. Okay. Povejte mi, imate kakšen CV s sabo, da lahko isto vidim? Ne vem kaj tu. Znam pa spucat VC! Čak, imam nek drugega. Tukle v moj torbi ni da ni stvari. Bomo mi tu vse najdi. Evo. Položnica! Jo, zamujam! Kaj so? Madonna, so se podražali, leto! Poglej! Ne, ne iščemo tega, se obrmčujem. Evo, tukaj je priporočilo od prejšnje službe. Ja. Prejšnja delodajalka pravi, da ste trijazna in zgovorna. Plačala, kot ga tu napiše! Ne, kjecem se. Kjecala po tegavščino. Ok. Govorite mi, v čem ste dobri? Ok. A. Numerologija in astrologija. B. Znam se pogovarjati z vsemi ljudmi. Starimi, mladimi, moškimi, ženskami. Ma ni da ni vsemi pjanimi zadetimi. Ni važno. Vem, kdaj treba imamo da te nam kroku. In vem, kdaj treba koga lepo popožati. Ja, papa, razkužilo za roke, da mu kavo sam tistim, kaj ne maram. Svecem se, ma neč, nič treba tako na glas smejati, no. Znam delati super, odlično kavo. Jojo. V glavnem radi bi stregal. Jojito, ko vladam, hočem strešt. Ste bili pa prej? Prej sem bila pa v Pumpa Bari. Na studenci. Bila sem kelarca leta drugači. Sicer sem bila edina, ma pusma tu. V glavnem. Pa sem pa nehala, ker ma ni bilo tu zame. Zakaj ste nehali? Ma korona, kaj za kaj. Vse smo ko razkožavati gor dol. Ma krozno. A pa kupila sem vece papirja za 6 let nazaj in 6 za naprej. Krozno. Katastrofa. Moram jaz to malo premisliti, če bi vas... Kaj dobra pora, potem pokaž danes. Ne, gremo malo, brez tega. Gremo malo pogledati kje okrog. Kje je kukr, da bi se vse zvezde na glavo postavile. Ampak, mali jaz nekaj, včer sem kupila, evo ga. Hidrolat od čajovca. Tu je za dobro energijo, taka pozitiva. Še prej moram pa nekaj vprašati. A si ti slučajno... Škorpijon po horoskopu. Rak drgač. Naraz! Vidim. Vse mi je jasno. Evo, jaz bom tu malo našpricala. Dobar je! Pa pozitivna energija, no! Vidim, budi hrabat. Dobar, se mi bom vzela. Da! Hajte, ne bom! Ja, nič, kaj zdaj? Pospravljati? Ale, te. Kako je to ime? A ja, pozabila sem se predstaviti. Jaz sem Biba. Super mi čujem. A zdaj se bomo smejali na moj račun. Biba je po numerološkem seštevku ma najboljši ime za me, kar se da. Kdo si pa ti? Manca. Me veseli, Manca. Super. Noč. Evo, izvolite. Kaj, tu je na mes pogodbe? Ja, tako nekako. Ja, dobro, no. Se bomo snajdi. Lahko začnete zadnje z gledišču. Ok, sem to kramo pospravljam, prav? Ja. Dobro, te. Pa le. Čau, se vidimo! Akcija! Ajde. Tu! Jeden su džuro pa čove vali, česka pomijenu na tradiciju. Jeden su džuro, faccio le valigie, scappo via in un'altra dimensione.
Sono stanco delle vostre facce grigie, voglio un mondo rosa pieno di colore. Voi comprate amore con le carte visa, con le facce intrise, sì, ma di sudore. E adesso giuro faccio le valigie, scappo via dall'alto al cielo. Marmela, Marmela, sì, portami a ballare stasera. Marmela, Marmela, sì, portami a ballare stasera. Marmela, Marmela, sì, portami a ballare stasera. Marmela, Marmela, sì, portami a ballare. Amico mio, devi essere felice, perché un nuovo mondo sta per arrivare. Non c'è taglio, non c'è cicatrice che questa passione non possa curare. Tieni dalla polvere come fenice, sono ridotto e non impara con gli adorare. Soltanto perché ho fatto le valigie, dopo ho fatto la dolce. Marlena, si portami a ballare stasera. Marlena, Marlena, si portami a ballare stasera. Marlena, si portami a ballare stasera. Marlena, Marlena, si portami a ballare. Il ballo della vita. Uradne ure su zaključene. Začnemo jutri ob 8. Prosim, da odprete vrata. Gospod Čelofiga, hitro je pri vrata. Gospod Čelofiga, jaz se opravičujem. Je takoj prišla, če bi vedela, da ste to vi. Izvolite. Prosim, da me naslednjič sprejmete z spoštovanjem. Čakam pred vrati kot nekakšna budala. Se iskreno opravičujem. Kako to, da ste nas počastili s takim prihodom na občino? Veste kaj, slišala sem neke govorice, da zapira nek bar. Ja, ravno in to na občini. Ravno kar. Prosim, da dokončam svojo misel. Se iskreno opravičujem. Kakorkoli, ta nov bar, seveda nočemo, da je predstavljal mojemu baru konkurenco, ne? Ne, vsekakor ne. Zato moramo ta bar zapreti že v Karju. Tega bara ne bo, to jasno? Sej, to je sam nek mladinski bar, to ne bo dolgo. Zdaj pa tako. Če bom videla, da bo ta bar kakorkoli mešal strne meni, bodo sankcije. Ne bom več zalagala tu naše šest občino Postojna. Drugič, vem, kako radi imate naše domače kobase. Kaj ne, gospod Župan? Ne? Potem pa svoje govorim. Ja. Gospa Čelofiga, glejte, tale bar smo vam mladim že odobrili, ne moremo kar vzeti nazaj. To ni moj problem. Pa razpišete spet na krok projektu Postojni. Kakšen pa projekt predlagate? Ne vem. Novo igrišče za otroke. Dobra ideja. Izvirna predvsem. Mogoče se motim, ampak se mi zdi, da je kakšnih 20 igrišč v Postojni. Me ne zanim. Pa naredite trg francoske revolucije, kot v Ljubljani. In postavite kip,
na sredino njihove nabare. A bro? Ja. Ja. Na. Pa te pa. Smo da govorim. Kje si delo? Dobri kolikac. Matija. Ja. Veš? Oni tip, unga zmešanga kiparja. Ja, una miš tam v kleti. Ja, sej ne vem, kaj je. Mislim, da je čas, da vzamemo ven. Ja, kar peva ga zdaj iskati. Ajmo, gremo. Pa dobro, kaj se dogaja zdaj? Nule, kaj je glavni!
Ne, pa nisem. Kaj kašna pa za kip? Ja. Dobar dan. Dobar dan. Živjo. Ne. Ma ne, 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 ne. Ma mene en dan ni igra vse na robe, pa dobro, jaz se vam zjokala. Drugači so prišli prejeni majstri in so rekli, da rabijo nekaj delat, pa sem rekla, da okej. Ma veste, ko so bili lepi. To je bilo zavidat. Pa mogoče kip si opazila, ko so ti ga zabetonirali tle na sredo lokala. Ha, ledi da res. No, lih tukaj in lih zdaj, ali kaj? Pa se v redu, takrat a tuj. Miškica! Gospodična Nika, gospodična Nika. Jaz res upam, da maste vi dober razlog, da je ta kip postavljen sred našega bara. Dekleti, jaz se iskreno opravičujem. Gospodična Nika, tudi meni zelo žal, ampak ravno danes smo pričeli z gradnjo trga francoske revolucije. Saj veste, nove direktive Evropske unije, razpisan je bil nov projekt, pa ravno pred občino na pragu vašega perspektivnega mladinskega bara. Kaj točno ima ta mš s francosko revolucijo? Sodobna umetnost, vi tega še ne bi razumeli. Kaj ne zdaj naredimo? Upam, da gradnja novega projekta vas ne bo preveč motila pri delu. Gradnja bo trajala približno do marca 2029. Želim vam vso srečo na vaši poslovni poti. Tudi jaz. Lepo bodite. Na svidenje. Na svidenje. Na svidenje. Čau, čau. No, in zdaj naj mi Bog povej, če je noh sploh še slabši. Ja, Peca, nisem ti še predstavila naših novih kelnic. Da imaš Bibo, astrologinjo, ali da je razkožila za roke v kavo sam tistim, ko jih ne mara. In Lija, ta pa težave z jezo. O, ne jih nimam in poznamo se. Bog nam pomagi. Dobro, no pa kaj je, zdaj te bo en kip miši ustavil. Eno miš gor ali dol, guramo dalje. In neh jamrat, ker ima jamranja, da res ne maraš, da te bom udarila. Mija! Mar pa prav, veš? Veš kaj ti pametna in lepa, prav, pa dejmo, veste kako delam imamo tle. Ajde, inventura pospravljati, dejmo, dejmo. Dobro, ajde, dejmo, akcija pospravljati. Dejmo, dejmo. Kakšna ambiciozost, kakšne nore ideje!
Mislim, večinoma sem jaz naredila, ampak ja, moja sestra je legenda. Čutim tak funky, alternativen, mladinski stil, ni res? Ja, primarno ne bi bil to bar za mlade. Notar bomo prirejali plesne, pevske, literarne večere. Kva štusno, ej, veš kaj? Bom jaz to malo poslikala, tako da ima na Insta, pa TikTok, a veš, pa malo za promocijo, ker jaz sem drugač influencerka, pa jo, ja veš. In še ta kavica, koliko je dobra, mi kad dušico pogreje. Ampak, veš, tak lokal bi bil blind to klapal. Prav tako, ljudje bi kar v vrsti čakali, sploh ne bi mogel kam stopati. Ampak, ne, pa malo tako, malo prazen je, ni. Ja, to pa Postojna. Veš pa. Bom jaz en tak dober glasik za Ljubljani imedila, ker nekrat meni je ful pomemben ta aktivizem mladih, to njihovo kulturno udejstovanje, da oni gradijo na sebi, na svojih silih, ker zdaj so čist novi cajt in možda je čisto vse, a veš. Ja, jaz se popolnoma strinjam z vami, a veste. Ali sem malo poslikam, tako? Ja, ja, ja. Vidite, minutko, ga bom poklicala. Aha, stari.
Spatelo figa. Veste, sem tle lih nekaj popravljal. Če ne pa, zanimo, če sem vedno spremljal, kaj se dogaja. Ja. Ta bar, da spravo vse moje živce. Ja, prečudovit dogodek za odprtje. Kaj? Pa kakšno vino. Grozno, grozno, puj. Ta bar moramo uničiti. Vse moje stranke pa šlo odprtje tega bara. Katastrofa. In ker se tako, nekom pritem. To mar se prva krsa. Kaj? Dejmo, dej, pedi, pedi van, ajde. Gospodčelo figa, ne, počakaj, no. In ti zanite, ajde. Dobar dan. Rora, kaj si gluha? Kapuči je robliček. Lejte, gospa, jaz ne vem za vas, ampak mene so doma učili nekako tako. Dobar dan. Zdaj ste vi na vrsti. A dobar dan! Lejte, kako vam lahko postrežem? A, kavica, drobliček, prosim! Veste, poudarek je na prosim. Seveda, takoj vam postrežem. Oh, hvala, kako ste prijazni. Gremo še enkrat, okej? Dobar dan. Kapucino gliček. Dobar dan. Dobar dan. Kaj vam lahko postrežem? Kapucino gliček. Da, kaj je bilo tu? Ne, res vas prosim, prosim, pedi. Okej. Ne se jezit. Vse pandemije je že zdavni konec. Ne. Veste, kako ni. Pandemije nikam. Veste kaj? Kaj ste lih omenili, da se počuti, da ste ogroženo. Včeraj, ko smo pospravljali ta bar, tukaj toliko tega praha, če dovoljiste, se usedem doma na kauč. In samo od enkrat, po cel mi telesi. Pasalo. Kaj imate? Razkužilo. Imam razkužilo. Imam rakijo. Ne. Ni treba. Hvala. Koliko pa kvadratura tega lokala? Kvadratura tega lokala je, nimam pojma. Se vidi, da matematika ni vaša zelo. Veste, kaj se meni zdi? Da smo vsi preveč blizu, mize so blizu, z drugimi ljudmi sem blizu. Lejte, gospa, matematika ni moja jača strana, ali boga mi tudi vaša ne. Ker veste, v tem lokalu, ne, gremo skupaj, smo samo jaz, ena in vi dva. Ena, dva. Ena, dva. Tako da, se mi zdi, da nas je premalo za lokal, veste. Dobro, vzdihujete, kot da ste inšpekcija tukaj. Ja, sem. Gospa Čelofiga, inšpekcija za korono. Okej, ki imate kakšen dokaz? Vse dobite po pošti. Seveda, jaz sem novi pop, pa vse dobiste po pošti. Okej, no, in kaj gospo inšpekcijo za korono tako zelo moti? Mize so preblizu. Na odprtju tega bara je bilo muziko slišati po 10. uri zvečer. Kaj? Ja. Nevredno.
Mislim, bom primorana s težkim srcem, s težkim srcem, zapreti ta simpatičen bar. Še kaj. In na socialno mrežo bom objavila, da ste nevaren lokal, kateri se ne drži ukrepov. Alo, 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 samo malo! Zdaj me pa poslušite! V tom baru delam jaz, za socijalna omrežja skrbim jaz in dokler sem jaz tukaj, takega sranja ne bom prenašala. Tuda pejte tja, od kamer ste prišli in da vas ne vidim več. Zginite vi in vaša grda figa. In če ne zgine ste, dokler preštejem do tri, vam bom eno figo na čelo pritisnila. Ena! Dva! Dva in pol! Veste kaj? Tri! Ven! Dobili boste klic od centralne inšpekcije. Uj, tebi boste kot gub shlač. Prosim, malo posluha. Vem, da je za občane in občanke občine Postojna to težko obdobje. Zato s težkim srcem povem, da nam ne preostane drugega, kot da bar zapremo. Zaradi okrnjenih sredstev enostavno ne moremo pomagati več. To govorim zelo težkim srcem. Hvala za razumevanje. Bar.
Zdaj pa boš, da jih naj postrežeš. Jaz sem stregla na bo. Jaz tudi ne. Jaz tudi ne. Biba? Ma kakšna biba, če ne zna francosko? Lahko jaz postrežem. Mi imamo tukaj resne debate in nimamo časa za zafrkavanje. Okej, jaz se ne zafrkavam. A ja, ja dobro, polih pa ti postreži. Ja, prav. Gospodična Nika, nujna zadeva. Dobar dan, gospod župan. Danes dobimo delegati iz Francije. Vse že vemo. A bi jih lahko prosim vi sprejeli? Vsi so na kolektivnem dopustu. Da mi ne bojo ostali lačni, to bi uničilo ugled Postojne. Veste kaj, cenjeni, spoštovani gospod, vi ste me zaprli. Lastnoročno vi ste ustavili naš bar. No, ne bomo tako deterministično gledali na to. Če smo nevarni za goste. Dajte no, Nika, prosim vas. Lahko postrežemo. Pod enim pogojem, da dela naš bar nemoteno še naprej. Seveda, karkoli. Po boste pa sam nek podpisali. Samo da preberem. Radi bi večji prostor. Ja? Uf, koliko financ. Fuh, to pa ni v moji moči, veste? Ja, meni je zložal, pa bomo pa kar zaprli vse skir. Dobro, eko. Ja, in kaj pa ta kip? Ma ne ostane kar tle, se zdaj se mi pa že dopade počasi. Kaj pa jih boste postregli? Tu pa si lahko stiste, sam pa se neti. O, evo jih, francoz, že pa v šestih vidiš, da ne so naši. Bonjour, mademoiselle. Je m'appelle Mr. Meilleur. Ah, Mr. Meilleur. Bonjour, mademoiselle. Reservation here? Oh, yes. Please, follow me. Here. Oh, what is this? I see. Ratatouille. Forget. Honey. Thank you. Merci. What can I bring you to drink? Ah, qu'est-ce qu'on va boire? We will have red wine, s'il vous plaît. Bien. Yes.
se veut. À quel point ? Et c'est bien ! Oh, excellent ! Oh, and dessert ! Donc, qui sera dans l'aide ? Qu'est-ce que vous avez fait ? Chucky ! Strudel ! Apples and cinnamon ! Bon. And ice cream ! And ice cream, alors. Merci. Mmh. Bien. Oh, c'est incroyable. Génial. Bon dîner. Merci. Nika. Moram se vam osebno zahvaliti. Francoski predsednik je očitno nadušen kot nad hrano, kot nad postrežbo. Če potrebujete kakršne koli, ampak res kakršne koli, ne vem, podporo s financami ali karkoli, arhitekta, sem vedno na voljo. Gospod Čepan, eno minutko za intervju. Torej, gospod Čepan, ali ste navdušeni nad vašo ambiciozno mladino, ki vedno preseneča z novimi projekti? Seveda. Že od samega začetka mandata je moj moto. Mladi so naša prihodnost. Upajmo, da je takih županov čim več. In še ena stvar. Postojni bi radi podarili nagrado za mladini prijazno mesto. Čestitam. Zdaj ne bom rabil imeti tiste fake kopije na zidu. Mr. French President, any last words? Wait. Come with me, come with me. We have been here a short time, but I love the country, I love Slovenia, I love Postojna, so beautiful. But most of all, I am inspired by these young people chasing their dreams. We have to support them, we have to nurture them. And see more projects like this come to life. I agree. Oh, and Yufka? Oh, I love Yufka. A ne, tu smo se sam hecali. O ne, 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 ne. Ne, ne, nismo še končali. Niste še slišali zadnje besede od mene. Ne, niste. Ena! Dve! Tri! Thank you.
Silvan. Hvala lijepa še enkrat u svom.